Lep pozdrav vsem, dobrodošli. V čast mi je, da dragocene večere posvečate raziskovanju znanja, kako pa drugače. A je kjer od vas prvič na kakih mojih dogodkih? Večina vas verjetno se nismo. Vas se nekaj že spomnim? Je možno, ne? Je tako. Tako da danes so me prosili, če bi par besed povedal v povezavi s knjigami, ki sem jih napisal. Tople vode nisem v njih odkrival, ni potrebe, preverimo skoraj na vsaki pipci jo najdeš. Sem se pa posvetil predvsem v literaturi, ki je neke vrste povzetek vsebin, ki jih predavam po šolah različnih, po zavodih, po knjižnicah, društvih. V povezavi s stresom, odnosi, čustvi, dobroto, naivnostjo, komunikacijo, reševanje konfliktov in vsem, kar pride tako pa drugače nam v življenju prav. Ker vidite, da marsikaj smo se naučili v življenju, ampak določene zadeve, kako biti miren, zadovoljen, zdrav, srečen, ono, če se res kjerom poklopi, je pa neverjetno redek luksus. In lahko z eno zgodbico začnemo. Zelo rad zgodbe in pišem in govorim, ker praviloma tudi vidite v šoli, kaj se otroci zapomnijo najbolj. Ne neke številke, tam dejstva, fakti, ampak kako zgodbica, tako lahko je čisto bosa, čisto nekje mimo, z ničemer povezano, ampak se usede v srce. In en možakar zelo učen je šel pred leti na potovanje na zahod, doktor različnih znanosti. Prevažil ga je pa en splavar sem pa tja. Splavar pa preprost možakar, ni znal brat pisati, preprosto pa znal je malo breme začutiti. Stvari, ki jih res rabi v življenju. In ta doktor ni mogel biti tiho in praša, ne, splavar, povejte vi meni, kukaj kaj znate, jedrske fizike. Splavar to sliši prav, fizike kakšne? Jedrske fizike. Prav le vem, da če kam vržem v luft, gor dolg ne bo stal. Nisem pa nikoli neke detajle pretjerano raziskoval. Če pa kjerem je to bliz, pa tudi nimam nič proti. Sigurno ne more škoditi. Ov, prav je rekel, boh pomagi, to slabo, slabo, zapravo si 25% življenja, džabe, je rekel, šlo. Rekel, ok, greste še malo naprej. Spet ta gost reče, ti, kaj pa kaj jezike tu je, znaš kaj, rusko, finsko, turško, slovensko. Prav nič ekstra. Če pride kak tujc, se vse z rokom zamenimo, pokaže, lej, tjale me pel, bremzi, rikvrc, to je neka osnovna komunikacija, vsak razume. Doktor se je prijel za bučo in rekel, kuk ti ni narodni žved, baraba, lena, to ne moreš tako žved, pa kuk se upaš spoh ljudem pokazati na splav, pa 50% življenja džabe, je rekel, šlo mimo. Pogledaj, še malo naprej pravi, ti kapa kemijo, to biokemijo, pa te zadeve, to valjda, razumeš, bio, kaj prav? Biokemijo, to mora vsak znati, je rekel, lej, prosti, ampak nekako nisem nikoli začutil potrebe, da bi res te zadeve natančno spoznaval. Prav pa, kuk nisi pa res, to pa res za nikamor, mi je že žal, da sem šel s tabo gor na ta brod. 3/4 življenja, 75% džabe, mimo. Pogledaj pa še malo naprej, začne pa ta splav rukat, kar naenkrat se nekje oblaki zberajo, vrtinci na ure in vrže obaj z tega splava dol. Dobar večer. In rezultat je bil takšen, da ta splavar je hiter videl, da je treba nekam se skobiliti na suho. Ta gost je pa v vodi vstal, preprosto ni se znajdel in kričil daleč, alo, alo, komarat, pomagi, pomagi, tla, ne vidiš, da se matram, utapljam. In ko to vidi splavar, reče, gospod doktor, plavati, znate plavati, je tak. Joj, rekel, to smo imeli pa zdaj v planu konc leta, med počitnicam polko je prej, ono se veš, pa narod gre v krog. In kamo je rekel splavar? Rekel je, spoštovani gospod doktor, meni prav žal, ampak zapravil ste, koliko procentov? 100% svojega življenja. Sam, ko sem videl pri 23 letih, da sem, drugi so že prej to videli, jaz sem šele nekaj pri 23 videl, da sem diplomirani kljukec, sem začel malo raziskovati znanja, ki pridejo resnično v življenju prav. Tudi za otroke se rade reče, da otrok stvari ne zanimajo, nima nobenega posluha. Najreš vidim, če me povabijo kam v kakih šole, kjer so pravijo, tukaj so pa taki, jo, tukaj so pa ta razred, je pa tak, to pa sploh noče poslušati, to neč jih ne zanima. Točno vem, da tam bo čudovito, bo krasno. Sam treba imam začutiti, ko mlade interesira. In dejstva, uporabne znanja, resnica, praktičnost, je verjamem vsakem izmed nas bliz. In no, ravno take vsebine sem poskušal tudi v literaturo zapakirati. Čist na kratko, v prvi dve knjigi, kjer sem napisal, sta prva je bila vzgoja motiviranih, zdravih, nadgovornih otrok, ker verjamem, da sploh mladim je dobro asistirati, da bojo lahko dozoreli v neke take močne, čvrste, hkrati pa mile, iskrene osebe, kar je dan danes redek luksus.
Ker marsikaj, no, kljub temu, da se trudimo v delu z mladimi, vidimo, da nimamo ravno metod pravih, ker veste, koliko je in teh ADHD-jev in depresij med mladimi in alkoholizma pri starših, kjer mladi nimajo se kam umakniti. Danes na šoli bil strašni izzivi. Vidiš, mladi pa res dobri, srčni, ampak zmedeni. Drugo knjigo sem posvetil najljubši moji temi, ženske, moški. Kjer, vidite, knjig veliko napisanih, moški bi radi ženske razumeli, ženske bi radi moške nekako skužile, ampak nekako se rado, ne, ustavi pri tem, da vidimo, da niti ni nujno razumeti drug drugega, preprosto dajmo se radi imeti, dajmo se ceniti, dajmo se spoštovati, ne se izkoriščati. In zato sem drugo knjigo tem posvetil, lahko kdaj še o tem, malo več govorimo, če bi želeli. Izrazito uporabno življenjska tema, ker največ nasilja veste znotraj česa je v svetu, ob vseh teh frontah, ki se na žalost odpirajo, vidite vsakodnevno. Je znotraj družin, tam. In zato verjamem, da eden, ki zna, vidite, biti kot neke vrste tampon ali pa neke vrste vata, ki ve, kdaj ne vem, pohvaliti koga, kdaj tih biti, kdaj se umakniti, kdaj ubijeti človeka, je lahko neverjetno dragocen v posod, kamor pride. Danes pa večinoma tudi v izobraževalnih institucijah se učimo predvsem neka ta groba znanja. Računati ne more škoditi, pisati tudi ne more škoditi, kemija, biologija, to je vse ok, ampak mehke veščine, kot se pravi odnosi, komunikacija, reševanje konfliktov, tukaj nas pa nekak ni. Tako da se je knjiga predvsem tem posvečena, sploh knjiga Znanje za življenje. Prvo poglavje je o čustvih. Povejte, čustva, stres, dober, slab stres. Ne upa nihče riskirati. Staraj tiho. Dober? Ja. Jaz upam reči, da je vedno dober. Čeprav ne mi tega govoriti, ko sem fejst pod stresom, ne mi takrat preveč filozofirati, ampak vidite, na primer, da evo, večina vas verjetno ste delali, ne vem, pa delate še nekateri od jutra do sutra, do 4-5 ste v, tukaj imate en zelo dolg raufunk, ne, dimnik, prideš iz tega raufunka še pol domov, doma nimate verjetno glih maserk, pa pedikerk, pa kozmetičark, pa še ne vem kjerga, pripovedovalcev zgodbic, ampak imate doma še en kubik dolgi gat za oprat, pa en kubik nogavic, pa za splušt lepo sred zime, ne, za posoliti cesto. In človek na dolgi rok ne zdrži takšnih naporov. Ne zdrži. Zato ti stres prvo pokazati, kaj je v takih situacijah. Da? Bo treba naučiti se tudi malo na brem zastisniti, pogledati malo, kaj se nam za naučiti. Ko je ena moja sorodnica pred leti na fakulteti letnik padla, doma so sicer gledali, ja, pa kaj tega treba, pa koliko je to možno, kaj boš pa zdaj? Jaz sem rekel, ej, vesel sem, da si padla letnik, ne iz povšije, pa iz privoščljivosti, ampak ker rekel sem, boš končno se malo tudi vdahnila, zelo, da si 10-15 let sam z tega cepa, ono, sam sebe ne dohajaš. Sicer je bilo en teden, ni se hotla z mano pogovarjati, po enem tednu je prišla pod mene in rekla, prosim, ker vidim, da mi je res koristilo. In je lahko šla malo več po svetu, malo več hobija svoje razkrivala. In to potem, če smo pod stresom, ker nas, evo, danes sem šole isto otroke vprašal, moj dragi dede, ki je v vaših koncih delal, mogoče ga je ker poznal, Peter, moj bo ime, ja, prijemek isti, kot jaz, in je rad rekel, najprej se bomo zmenili, potem bo pa tako, ko bom jaz rekel. In ne vem, če imate kakšnega takšnega tudi v žlahti, sicer neka komanda mora biti, dede, ki je bil predsednik krajevne skupnosti, rodar je bil res vodja, lider, mora biti neka komanda. Ne? Jaz nisem pristaš tega, da se bomo zdaj čisto vsi vsem strinjali, ker se nikdar ne bomo. Nikdar vsi vsem. In, ampak če jaz na tak način tudi vidite k svetu pristopam, da mora vedno biti vse po moje. Zna videti, da bom kar precej pod stresom. Mojega prijatelja, ko rad vprašam enega starejšega gospoda, kako bo vreme danes? On reče, takšno, ko men paše. Spraš, kako boš ti zdaj, si, da boš vreme zbiral? Je prav lej, ko je sonce, men paše sonce, ko je dež, men paše dež. Ko je toča, meni paše malo toče, zdaj pod narekovaji, ko so poplave, mi paše malo več vode, malo pritiravam, nelež, da vidite, človek preprosto ene zadeve treba sprijeti. Ne pravim zdaj, da je super, fajn tam, ampak da je zelo inteligentni človek. A drži, da je vse za razlogom? Povejte vi meni. Povejte vi meni. Ja, jaz vedno rečem, zna biti. Je za razlogom. Super. Kome je prišlo za razlogom? Resnica. Tako da, lavdan primer, gostoval sem kratko, kmalo po poplavah, na večjih šolah v Savinski in bote, koliko ljudi se je spet, nažalost je bilo veliko škode materialne, upam, da ni kdo življenja, zgubo nisem, tudi ne berem veliko medijev pa tega, ampak ljudje so se izrazito zbližali v teh
situacijah. Izrazito, vidite, koliko je bilo to gasilcu, pomagali, žrtvovali se drug za drugega. Mogoče kakšna nova zveza, kak nov zakon, omehčajo take zadeve ljudi. Tako da tu že beseda na ključje v slovenščini. Jaz nerad koristim besedo na ključje, ker verjamem, da na ključje ni. Zakaj? Ne zdaj na suho, nisem pristaš na mene slepe vere, ker v neč, ampak rad na način znanstveno, praktično pristopam življenju. In beseda sreča, tudi ne koristim rad besede sreča, ker pomeni, se pravi, da eden srečo ima, druge pa nima. In lahko spet nekaj najhujšega, kar je, da človek živi z občutkom žrtve. Da je nekako si, spet, lete, mar se kdo ima vse argumente, da je jezen na življenje, na starše, na sorodnike, na bivše, ampak imate junake neverjetne, poznate mogoče Nik Vujčič, nima rok, nima nog. Potem imate junake Pedro Peka na Madagaskarju, na kak način se žrtvuje za ostale. Mati Tereza, spoh ne rabimo govoriti o tem, kaj vse je počela, dobrega, gospod Bržan, kak inteligentno, verjamem, se trudi na kljub. Mari se čemo, kar narod, niso čisto vsi za to, mogoče kar pove ali pa kar slišijo. In je zato, verjamem, zelo, zelo zdravo, da človek, ja, poskuša nekako živeti, življenje okrog sebe. Lahko začnemo, evo, sicer to je zadnja tema, ali pa zadnjo poglavje tudi knjige, z naslovom Modri človek se ne stara, modri človek zori. A vidite kaj v tej knjižnici, da je samo od sebe, da se knjiga samo gor na polico postavila, ali pa da se je, ne vem, luster sam montiral, grafoskop, projektor, sto se stoli sami tukaj postavili. No, jaz zato rad tudi to malo vprašam, se pravi, svet okrog nas, vesolje, planeti, luna, sonce. Danes se čudo, vidite telo, se pravi, kak je to narejeno, ne vem, oči, jezik, rane se same od sebe obnavljajo. Jaz bi rad videl tisto, ne vem, tistega pra, kak se reče, pražival, ki je v vodi bila, pa je rekla v vodi nič, zdaj pa jaz imam dosti tega, da sem riba, jaz bi bila zdaj pa človek. In da je malo po malo šla, ne vem, gor na plažo, študirala, zdaj pa nekako rabim roke pa noge, pa ne, malo pritiravam, ne leš. Spet to človek lahko verjame vsak, kar želi, lahko verjameš, da si bicikl, da si kobilca, da si metuljček, cekinček, tipotepinček. Verjamem pa, da je nekaj zelo dobrodošlega, da človek življenje v zdrav kontekst postavi. Zdrav kontekst. Tako da, to je, s tem se začne, da nekako veš, da na ključi ni, pa danes smo tudi v šoli, kjer sem bil, smo nalogo za delavnico z mladimi imeli, dajte, probite se vprašati, kaj trenutno vsazga od vas življenje, narava, kakorkoli temu rečete, uči. Vesolje, rekli bi temu v cerkvi, Bog, kaj te uči trenutno? Ne, enega uči, naprimer, da se zna za sebe postaviti. Mene pogosto uči potrpežljivosti, aktivne. Ene od vas uči, ena od poglavi v knjigi zelo praktičnih spoza ljudi, ki take lekcije obiskujete, je kako biti dober, ne pa naiven. Ker večinoma smo ljudje dosti taki odprti, bi pomagali, bi dali, ampak zna biti včasih to malo narodno, ker so pa ljudje, ki komi čakajo, da ne letijo na eno tako in predano, hkrati pa naivno osebo in en moj sorodnik je pred leti kot študent delal za enega možakarja, pa sem mu še rekel, ej, dej se zaščiti, da te ne bojo izkoristili finančno. Ja, je rekel, da bo pol na konc plačil in firma šla lepo v stečaj, pol leta skoraj delal. Na koncu smo jo ponudil možakar, da mu v cvekih plača, se pravi v žebljih po domače. Zdaj pa, kaj bo delal študent, star 20 let, ne bo dolgo tam 40 kil cvekov, kaj s tem naredi. Tako da, zelo tudi važno, a je dobrota sirota, kaj mislite vi, kaj pravite vi? Ja. Večina prav, evo, zdaj vas spet pa moram kontrirati, se upravičujem, jaz pravim, da ni. Zdaj pa, dajmo se argumentirati. Vladam primer, če vi, to je tudi poglavje, to pa sploh v knjigi vzgoja poglavje, naprimer, če otrokom odraslim, ali pa otrokom tisti stari 7, 8, 9 let, vse mu pustite, kar hoče, ne dela. Pustiti mu je treba hobije, če želi tam gasilc, super, če želi biti modelar, super, če želi biti ministrant, super, če želi biti, super. Ampak kar se tiče pa reda discipline v teh letih, draga ekipa, ne ga biksa. Ker če takrat ni nobenega, se pravi, odgovornosti pa odpovedovanja, to kar časih je bilo, je bil predvsem red. Včas je bil preveč reda, danes ga je premalj. Smo ljudje malo k ekstremom nagnjeni. Potem, kje smo še naivni? Kje smo še naivni? Kje nismo, lahko, ne, lahko rečemo. Ne, pri denar mars, kjer mi posujemo, brez da bi vedeli na kak način. Da sploh, če bi rad testiral prijateljstvo, denar posud, pa boš hitro videl. Ne, človek kar nekaj zgine. Nekam. Potem smo naivni pri tem, kar v medijih slišimo. Preprosto, ja, vse so rekli to. So rekli, ne, so rekli strokovnjaki. Ej, ti malo pogledajte, ne, kakvi so rezultati teh strokovnjakov včasih. Potem smo naivni. Ja, pa je rekel, da ne bo, ne,
Pa ne vem, kolegica, na primer, da dam en primer, ki sem ga tudi v knjigi o ženske moški opisal. Ena gospa je učila fanta, hčerko hoditi, stara, ne vem, eno leto, pa tako, to je iz enega filma. Gospa jo tako uči hoditi, punčka hodi, ne, se malo ugotavlja. V istem kadru pride pa mož domov, naj pa tudi se tako malo ugotavljal, naj je bil malo zmatran, naj so službeno, so prav, ne, večerjo. In tako oba prime za rokce, ne, punčko malo pa deca, jih pele v posteljo. In deco tako lepo, zelo kulturno mu reče, da je tam gor na poslu, se veš, da ne boš iz posle padel, ob zid se naslon, da ne boš se potolkel po tleh. Pa sem si mislil, ne bo zdaj cel film, valjda stara ona zgodba naša. Se pravi, mi ga spečingamo, on ga bo žingal, ona bo pa pod narekovaji krščansko ponižna, kar tudi je treba pravilno razumeti besedo ponižnost. Ne, pa to ne pomeni, da si preprosto, grdo rečeno, haudra ali pa hlapec nekoga, to ni ponižnost. Celo v filmu, vidite, v filmih o Jezusu, kjer ga prikazujejo, ki je prišel v hram, kjer so prodajali, kšeftali, ne vem, ptice mrtve, pa je on tisto mizo zagrabil, film, kjer sem jaz mizo prijel, pa je vrgel po tleh. Ni bil zdaj tam, oh, se opravičujem, ne. Ampak je bil ponižen, tako rekel, kaj tukaj narod, kaj se tu varate, kaj z vami, ste normalni. No, pol zjutraj se ta možakar zbudi in ona mu spet lepo juhico pripravi, pa mu kozarček, tople vode pripravi, čaj. Tole, ne, da te ne bo trebuh bolel, pa glava, jaz nisem, pa ne bo zival, da on ga bo, ne, ona ga bo pa tako stregla. Pa pa že, on je bil ves čas tih, tako bled, neče pa ni velik pasel, prav videl sem na obrazu, da ga malo vest peče, zato ker je narobe naredil. Pa je pa že skoraj hotel iti, ga pa ona pri vratih ustavil, tudi je bil Andrej, pa reče, ej, Andrej, dej, dej, ustavil, nekaj ti imam še zapovedati. Prijed do njega, ga tako za kravatec prime, eno glavo večji bil, reče, samo enkrat, če tole naredi, ko si včeraj, samo enkrat. Jasno? Kušne? Srečno. In možakar ni nikdar več se spuščal v te zadeve. Tako da je ena velikih, velikih umetnosti. Verjamem, da dobrote se rota, ko ima človek veliko srce, hkrati pa nima pa razuma razvita, da bi vedel, manj kako s kakim delati. Ker vidite, do brezdomca si na en način dober, pol do enega si na drug način, do te treba mu je poznati. Ne? Tako da je kombinacija srca pa razuma ekstra dobro. Pa časi starši reče otrokom, vse smo ti dali, ti pa takole zdaj nam vračaš. Zdaj pa tudi otrokom priporočam, če to slišite od staršev, da rečete, ej, kaj smo mi poslovali to, ko ste vi meni vzgajali, to bil biznis kšeft, kaj ste to videli, sta neka banka nova slovenska, ne, privat, ali ste nekako, ali je bilo to, ne vem, jaz sem za neko stvar, ki se reče ljubezen, slišal, če imaš nekoga res rad, pomeni, da daješ, brez da karkoli za mene pričakuješ. In je tako. Zdaj pa, zato pa pravilno naučiti se dajati, zelo važna zadeva. Kdaj nas zob najbolj boli, kateri del dneva? Zjutraj, opoldne ali zvečer? Zvečer. Zvečer. To sem vprašal enkrat v domu starejši, kjer so res bili ljudje, prav zelo zdozreli že, nihče neče rekel. Pa se mi pa vmes klikne, se rekel, tole ni bilo dobro vprašanje, zato kajle, zakaj ne? Zato, ker so zobi že ven zleteli, ne, večini ljudi. Tudi vidite, če zoba ni, zob ne more boleti. Ne. Ob tem, ko o tem govorim, točno vidim, da včasih se kjer zgraža, ko to rečem. Točno je, da tak človek bo fejst trpel nekje nekoč. Zakaj? Ker lahko vidite s smehom, razumeš to, da začnejo kocine iz ušes rasteti ven, pa zobi ven leteti, pa ono, malo slabše te slišiš, čez cajt, večinoma. Ne, lahko si pa preprosto zgrožen, šok, kako to. Tako da je treba tudi malo življenja razumeti, da je sve mijenja se in ja to znam. Poznate. Zakaj zvečer najbolj zob boli? Zakaj glih takrat? To je sploh eno super poglavje v knjigi, kako čustvo vpliva na telo, bolezni in zdravje. Predaval sem že pri vas v večjih društvih bolnikov, osteoporoza, mislim, da ekstra praktično. Zato, ker zvečer, viste, zjutraj razmišljaš le o knjižnici, o prijateljih, o sorodnikih, o službi, zvečer pa, ena angleška pesem pravi, all by myself, ali pa slovenska, ko si na tleh. In začneš tuhtati vse, kak si, nesretnik sam v životu. Znate, začne tako kuče boleti. Če tam, ko je človek aktivno, smiselno angažiran, sploh ne čutiš. Zato rekli, ja pa čakaj malo, moraš spet ravnovesje, mora biti, se razume. Tako da opazujete čisto na kratko na telesu, kako se nam izrazito jasno odražajo določene emocije, čustva. Ko smo žalostni, kaj začne praviloma trpeti? Kje se čuti? Na srce, danes polovica
bolezni srca in ožilja. Srce je sinonim za. Ko si zaljubljen, zamenjaš noč za dan, ko si zaljubljen, vidiš le svojo madam. Za ljubezen. Kaj pomeni ljubezen? To, kako so nam mediji to predstavili? Oh, Romeo, Romeo! To je človek preprosto nor, z nekom obseden. Tako danes mi doživljamo ljubezen. Kaj pomeni prava ljubezen? Dejansko, kaj je ljubezen? Zato rekli, ti veš. Kako? Pripadnost, ok. Pripadnost Olimpiji, Mariboru, Rudar Trbovle. Bi lahko rekli predanost. Bi lahko, evo, predanost. Super. Zdaj pa vidite, če je predanost narodu, je lahko gre v kaj? Nacionalizem. Imamo lahko problem. Ker ima na drugi strani tudi predane drugem narodu in vidite, zdaj imamo par žarišč na svetu, kjer... Ampak razumem pa, to predanost. Predanost komu? Če si sam človeku polno predan, naivno, večina ljudi to izkorišča. Večina ljudi začne to izkorišča. Tako da je lahko rekli inteligentna predanost. Dobrota, požrtovalnost, srčnost. Super odgovor, krasno. Tako da, žalost, kot pljuča, strah. Jaz, ko sem bil star 12 let, sem od strahu v nezavest padel v glasbeni šoli v Sevnici s kitaro vred. Imel sem vzdelek DJ, ker je bilo treba kaj povedati. Tako sem čel govoriti. To ne govorim, da bi se naročeval iz teh, ki to počnejo, ampak da probam pokazati v praksi tudi, kaj naredi strah človekom. Mi smo nič operirali, nič presajali, grlo še kar to, ko sem imel v starih cajtih. Preprosto malo drugačna mentaliteta. Dobra družba. Pa probaš malo neke te strahove svoje, v dobri družbi, pa z znanjem, z modrostjo razumeti. Zakaj pod tušem tako lepo vsi pojete večino? Točno vidim, gospa, 100% poje. Zakaj? Zakaj? Pred narodom ne pride sploh v poštev. Ampak zakaj? A ni fajn, da jedni sliši, ko si kar lepo pojete, srce pojete. Najlepši glas je iz srca glas, tudi ne rabi biti učen glas. Tako ne reš poslušam. To, kar je učeno, vse je lepo, ampak čisto srce, ko poje, pa to je to. Najžiš. Zakaj pod tušem lepo pojemo? Na kaj se pod tušem osredotočamo? Na rezultat ali preprosto poješ? Poješ. In kak je rezultat? Večinoma krasno, brez lažne ponižnosti. Kaj pa, ko se na... Kako? Račun za vodo? Ja. Ja. Jaz sem pa veliki nemjač tega. Veliki nemjač. Se pravi, drugo je, zakaj pred ljudmi pol odpovejmo pogosto? Glejte, z narjem, lahko tako rečem, ko ste gledali omenili, za določene stvari ne bi smel šparati denarja. Včasih ljudje šparijo, ja, ne morem ti jajti, ne morem, nimam od narja. Glej, če se lahko tam nekaj naučiš, nekaj doživiš noga, piči, temu denar služi, da se narod uči. Ne zdaj, da bomo se prav naslajali nekje, ampak denar ima svoj namen. Danes mi probamo z denarjem si varnost ustvariti, pa vidite, pridajo bolezni, pridajo epidemije, nima veze, koliko imaš v špajze, si preprosto zmeden. Zato tudi denar ne bi človek vlagal v osebni razvoj, pa v to, da drugim nekako olepša življenje. V šolah mladim rad rečem, in vsem, če bi radi veliko denarja imeli, lepo, prvo, kar je delite z drugimi, lepo. Sploh fantom rečem, lepo delite z ženskami. Sanskrt, v enem starem jeziku, je sinonim za bogatstvo, je ženska, Lakšmi, če ste mogoče slišali. To pomeni, lahko tudi vidite, tisti moški, ki znajo lepo delati ženskami, to ne meni, da si zdaj hlapec doma. Ampak, da si kulturno spoštljiv, zaščitniški, tak, da si kukri tukaj normalno. Praviloma, tudi če nisi ultra bogat, boš imel doma lepo toploto, ko prideš, milino, spoštovanje in še kaj zraven. Tako da, to in pa, ja, ste opazili nekaj, da sploh, ko nas je strah, naprimer, ko nimamo službe. Te čas je strah? Kaj če ne bo službe? Jedna, kaj če ne bo službe? Pa, ko službo dobiš, te čas je strah? Kaj če izgubim službo? Javno pravo, tle fajn v knjižnic, fajn, lepo pridem, malo posedim, malo po knjigce, malo kjer poznam, pride. Ko nimaš partnera, te čas je strah? Kaj če mi kjera najde, kaj če te kjera najde? No je pa, ko te kjera najde? No, zdaj, kaj če bo šla? Kaj če bo šla? Ko si nimaš otrok, te čas je strah? Kaj če ne bo otrok? Pa, ko otroci pridejo, boge mame.
Kaj še se po bi kaj zgodi, ali pa ne dekleto? Otrokom staršev, ki se za nas bojite, se zgodi do 9-krat več nesrečno pravim ostalim otrokom. Pazi, kaj boš rekel, to so trbovci, čuvaj, črni revir, nikoli ne veš. Zdaj pa če vlej daš vse od sebe. Danes en fan zelo lepo rekel v šoli. Je rekel, mene življenje uči, da obstajajo stvari, na katere ne morem vplivati. V 9. razredu sem rekel, ej, dečko, svaka čas, če to si zdaj dojel, majka, pa vidi se ti, da si, da nisi lenuh v smislu, ne morem vplivati, pa čakam, da mi zdaj se večera skuha, ampak proaktivno biti, ampak da so stvari, na katere ne moreš vplivati. Jaz sem čudovita izkušnja, pred leti sem živel na Hrvaškem nekaj časa, moji lastniki stanovanja sta bile dvojčice frančiškanke, čudovit par, moj ženo, pa se pravi, žena pa sestra je isto. Zelo podobna, ampak na en karakteristiki čist različne. In ta sestra je rekla, da je vse odvisno od mene, vse odvisno, vse lahko spremenimo, lahko pomagamo, druge lahko probamo jih smerjati. Ta druga sestra je bila pa verski fanatik v islamu, ona pravi, da je pa vse od Boga odvisno. Ne, vse bo on, vse bo jaz tukaj, sam čakam, da se zgodi. In prav vidiš, kakaj zanimiv paradoks, dvojčice sestre. Ne? Ena ima za naučiti se, da ni vse od nje odvisno, ena ima pa za naučiti se, da je pa tudi treba malo migati, malo treba na vrt, malo poslediti, če ne bo samo zelo zrasla, kakšen regret mogoče zraven. Zelo važna zadeva. Tako da prvo poglavje smo čustvom posvetili v knjigi in pa temu, kako na naše zdravje vplivajo emocije. Drugo poglavje v knjigi je posvečeno odnosom, reševanju konfliktov. Kdo je za konflikte kriv, ponovati? Ne, ponovati sta oba. Ne, enkrat. Jaz sicer narad koristim besedo kriv, malo mi je šlo prej, sem rekel, ampak je, verjamem, da je vsak od nas odgovoren za vse, kar se dogaja. In je pa dobro pogledati, na kak način jaz tukaj pri tem konfliktu sodelujem, kaj lahko naredim. Vidite, na primer, da ko pride eden domov, na vratih lahko že tako je, ja, kaj se pa labut, kaj pa labutaš z vrati, daj se pa pride, se kaj pozdrav, ko se pride in imaš tako je lahko dan, sesud. Če si pa ti tak, da imaš veliko srce, pa da imaš res človeka rad, že na vratih prideš do njega, tukaj sem kekse spekla, lepo, daj probi, če so dobri, probi, če so ali vredi, jo, kak te nisem, kak te pogrešim, kak te lepo videti. Vidite, ena oseba, da ima malo tega, da tist ne računamo skozi, da je on tist naredil, pa kdo je več. Ne, lahko na neverjetni način dela okolico še lepšo, kakršna sicer je. Tako da, potem o vlogi dajanja sem v tem poglavju govoril. Tako da, vidite, naprimer, jaz, evo, napisali smo precej knjig, prevedli, ne vem, 14 knjig že se skupi. Če bi jaz že tukaj na začetku na vratih s takimi lačnimi učkami, kupte knjige, vzemte knjige, knjige, dobre knjige, dobre knjige. Verjetno bi se mar, vsak to drug bi se obrnil, pa bi šel nazaj, tukaj to pešec blesel, pusti, to je nek psihopat. Raj umrem, kot da se spremenim, ali pa kot odpustim nekomu. Odpuščanje, ena učiteljica, ki me je učila v šoli, je rekla svojim sodelavkam, pravi, točno vem, zakaj imam že tretjega raka v življenju. Spet ni edini vzrok za raka, da bomo jasni. Čustvo, ampak je malo hrana, malo genetika, malo okolje, malo stres. Ampak je rekla, ne morem nikakor moj mami odpustiti, prav ni variante sploh, ne morem odpustiti. In ta rak je dejansko kasneje tudi telo vzel. Meni so večkrat, ko sem šel na slikanje za dokumente, so mi na slikanju rekli, dej, naravnost se drž, no. Sem rekel, pa kako naravnost, jaz sem naravnost prišel do mene, ki me je prijel za glavo, jaz sem se počutil, kakor da ležim skoraj na desno stran, ampak je bila očitno glavo naravnost, poleg na sliki se je zadela naravnost. Bo te znak, če se je to, da ima človek na levo stran bolj glavo. Znak, da je z mamo bolj povezan, kot pa z očetom. Če imamo na desno strani, znak, da je bolj z očetom povezan. Če imamo na desni strani veliko težav zdravje, recimo adrenalince stalno, ali koks, kus desno, kar desno, znak, da je smiselno posodobiti ali pa odnos z očetom ali z naše strani probati se greti. Tu, če je on nezainteresiran, če ga ni več tukaj celo na tem svetu, lahko ti še vse in treniraš, dehvaležnost, razvijaš, toleranco, odpuščanje, pa še kaj zraven. Tako da, sem o tem malo pisal, na kak način pa zakaj odpustiti. En zdravnik pravi, da če 3 dni čustva v našem telesu hranimo, po 3 dneh del našega telesa postanejo. Zdaj pa jaz, ko sem pred leti eno gospod srečal v Ljubljani, takoj, ko vidim, me je v predelu srca tako, kot da me je eden dobesedno usekal v srce, prav zabolel, ono, prav nisem mogel dojeti, res fizična, močna bolečina, sam takrat užulajo. In kar je bila v spas, kjer sem imel precej tako neprijetno izkušnjo v preteklosti.
In sem tukaj sam spomnil se, čakaj, 3 dni, če ostane, zamera v srcu, prav začne ti telo, ne, zastrupljati, to je zadeva stara 3 leta. In sem šel isti dan lepo filme iskati, Gran Torino, poznate Clint Eastwood, film o odpuščanju, Milost Amišev, čudovit film o odpuščanju, Zgodbe svetega Frančiška, neverjetno lepo. In probati malo po malo z metlico delati red. Povejte kjerkoli čustvo, ki je po vaše negativno čustvo. Iz cele palete emocij. Zdaj že ne upate več tvegati, smo pri stresu malo. Katero čustvo, ki je po vaše negativno čustvo? Sovraštvo. Ta je zanimiva. Lahko damo kak primer. Se pravi, sigurno neprijetno je, ampak ste opazili nekaj, da vladam, jaz sem tudi v knjigi sem 2 primera opisal, en ga lahko povem. Je, moj prijatelj je bil zelo tak, evo, 2 primera. Prvi je tak, da možakar je bil zelo sovražen do prvo drugih religij, pa do ljudi, ki živijo, se pravi, z istospolnimi partnerji. Pa spet, mogoče verjamem, da je najbolj naravno, smo vajeni živeti v klasičnih familijah, ampak če ti nekoga sovražiš, pa črtiš, pa obsoješ, jaz verjamem, da nisi s tem naredil čisto nič dobrega, nič dobrega. Ne? In zanimivo, kak življenje to porihta na dolgi rok. Mi na par tedna zatem, ko to slišim, pride njegov prvi sin domov in pravi doma, da živi z moškim v tujini že 5 let. In so imeli doma par sestankov takih zanimivih, ne, kak, in so se z leti naučili. Dan danes čudovito funkcionirajo, sem jaz zelo radi, ker so izpite položili, ni bilo pa lahko. Pride, mine še par mesecev zatem, ko to slišim, pride njegov drug sin domov, na vratih poje pesem Hare Krishna, Hare Krishna, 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 mogoče poznate? So pa ljudje, ki na drug način poskušajo življenje, naravo, so ali pa Boga spoznali. In vidite, zdaj pa že tudi vidijo doma, da je, kak je življenje tako dolga učna ura, ko ste reči prej na ključje. Najbolj zdrav pristop k življenju je, da te življenje skozi nekaj uči, skozi. Pa kje se mi pa lušta, kje se mi pa še zdaj sem učil. In vidite, vsak od nas radi užitek, ampak če probaš uživati samo v hrani, slej ko prej hrana se več ne prebavlja, ne vem, kele dobivaš. Nekako, če probaš samo v športu uživati, telo se postara, ne moreš v športu, že si spet šokiran. Če probaš uživati v, ne vem, v ženi, v možu, praviloma ljudje niso glih za to, če probaš v otrokih uživati, bojo otroci najverjetneje šli v tujino študirati, boš nekako presenečen. Pa imel zaključke, ja, narod je žlet, to vsi so me pustili. Naprimer, babica z leti, če na okenski policiji, ko pridejo vnučki na obisk, ja, ste se le na vašo mamo spomnili, sam na sebe mislite, kaj bojo otroci, bojo kumi čakali, da k taki babici pride, tak? Če pa babica pol zmeri doma, tiško, ti je naša babica, nije več med nami, nažalost, res dobričina tako, da jo zaiskati, sveta Ana, rad rečem še danes, je, keksi, miške, palačinke, z nami delala stoje, vici, zmeri taki vici, da si cepo, predana, dobra, stvar, spet vuno, vsi se učimo, imamo svoje rezervice tudi, in je, z veselom prideš taki vsebi, z veselom. Če pa tam jedna za tjeglo, pa Gargamel, ali pa, veš, da, vrejko, pa čakaj, nimam nič, se pravi, vse okej, okay, ampak ne bom pa glih se štulo tam zraven. Kdaj k takim detkom pridejo otroc, ali pa babica? Na novo leto. Zakaj za novo leto? Da sem darila. Potem še en teden prej tudi, za Božička tudi, mamo, kaj pa Božička, ne praznujete več Božička, mamo. Potem še en mesec prej tudi, na Miklavžija, ti mama, kaj si tam si, kaj? Potem za babice so še god časi praznovane. Ne? Zato je zelo važno to. Pa važno, to je pa iz knjige Vzgoji, važno poanta, da to verjetno razumete, ko so otroci stari 14, 15, 16 let, kak je pravilen pristop takrat do njega? Še kar jih probati, ne, tak, spustiti. Zelo važno zadeva. Zelo važno. To danes marsikjer tega ne razume in so zato razočarani. Tako da spustiti jih v svet. In takrat razširiti to, kar si prej na svoje otroke fokusiral, dajanje, dobroto, kekse, na vse ostane. Jaz, ko se vozim po svet, imam praviloma v zadnji 10 škatl takih piškotov. In kamor greš, dejansko? Kako sta Janko Metka drobtince spuščala za sabo. In zdaj pa povejte, kako bom imel mora res se stvari poklop, da bi se z nekom skregal, če praviloma, kamor prej sem igral tenis s prijateljem, konc tekme sta gor bili eni stari prijatelji družinski, lepo greš do njih s keksi, jo, pa narod je šokiran, pa kako pa jih pa hvala, pa kaj pa ne mi te dam. Ja, pa kaj boš pa nož za sebe imel, ti pa to so težke gluposti. Če ti daješ čim več, na pamet način, pa to ne moreš ostati brez.
Ne poznam nobenega, da bi pravilno dajal, pa da bi bil siromak, ni variante. Tako da, ena od skrivnosti uspeha, dajati čim več, vse, kar imaš. Dva, poznate pesem, dva naučiča. Ne? Vse, kar imaš dati, čas svoj dati, to. Tako da, je tudi to s tem sovraštvom. Verjamem, da je tudi sovraštvo dobro. Dobro. Ker, da te nauči, da lej, čakaj malo. Vsak tudi, ono, vsak ima neko svojo preteklost. In nikoli noben ga soditi. Jaz sem pri sebi videl, to v knjigi ni, kar je bilo po knjigi, lekcija, da bil sem, evo, hitro sem človeka tak sodil. Sem človeka videl z roza frizuro, takoj v glavi. Takoj neke etikete. In pa lahko, da je to vse zgrešeno. Pa pa pred kratkim so pa ljudje mene na tak način sodili, da sem rekel, pa kaj z vami ste, ste nori, pa to ni res, kar govorite. To sploh ni res. Kje ste to? In to vete, kak gre sploh govorice. Reče se, dokler en še ne pove resnice, laž je že trikrat okrog sveta, pa še četrtič se odpravljajo tukaj. In sem res trpil, kako je takrat. Potem pa rekel, čak, kako se to meni zdaj dogaja, pa kako bih jaz tukaj v tej situaciji. In takoj, ko sem to vse, čak, jaz sem velika do drugih, precej kategoričen, a je možno, da nekako sem dubil jaz, ker to ne moreš iz tabe prepisati, tam ne drugih soditi, ja, ja, v redi, na test napišeš, tako se naučijo lekcije življenjske. No, in sem zelo hitro to dojel, da verjetno se mi to zaradi tega dogaja. Verjetno zaradi tega. Tako da je, ja, toliko ste rekli prenaključno. Rad rečem, da probaš življenje kot profesorja. Kaj me profesor uči? Kaj me, ne, zelo, zelo dobra zadeva. In uživaš v tem, kaj se lahko tukaj nauči. Je pa lušen, da, vidite, če včas smo se kakaj igrice igrali v šoli, ne vem, poznate šport, bejzbol, ali pa ameriški fuzbol, včas, ko sem gledal, sploh ne veš, tam laufa, on pa kar neki žogti se meče, malo si zmeden, ko te stvari gledaš. Zato je fajn pravila poznati česa, s čem imaš upravka. Zato, koliko pa mi poznamo v življenju, koliko zakonov naravnih mi poznamo? Poznamo gravitacijo, se pravi, vržiš kam gor, nekaj pride nazaj. Kaj pa zakoni o tem, kako biti z otroki, se pokaže v praksi, da ene stvari smo pozabili. Ženske, moški, 70% odločitev. Nas umorov, 70% svetovnih držina. Depresije, polovico ljudi, depresivnih, zabeleženo, plus koliko ljudi jih na večinama moški, na tak način, depresijo, ženske pa, s tableti. Dan sem eno punce vprašal v šoli, ki je vprašal, kaj bote počeli, ko bote starejši farmacevtka bom, sem vprašal, kaj bi dala meni, če bi bil tesnoben, depresijen, kjero tableto bi mi dal. Eno za pomeljenje. Sem rekel, a ja, a kar takole bi ti mene, kar takoj brez da bi. Kaj pa, če bi rekla najprej, dej, kaj pa vroča bano, imate doma bano, bi se všel se malo bano, kaj pa mogoče, a toplice bi šla, ali pa, kaj pa, a si v tem že kaj razmišljala. Ker vidite, a se depresija, nisem proti tabletom, tudi sam sem si veliko pomagal z njimi, so me reševali v mladih letih medicina. Ampak na dolgi rok pa kar, ko sem je star 13 let, sem imel na dan po 13-14 tablet, Movalis, Claritin, Sulfa, Salezin, Naclofen, Nalgesin, Nazonex, ne, in to, včasih ljudje, ko so bili starejši, ko so bili, imeli so take knjižnice doma. Danes imajo doma kaj, starejši ljudje? Zbirko česa? Zdravil, ajde, lep izraz. Ne. Tako da, in zato ne ga pisati. Tako da, lete, v svetu vse lahko uporabljaš, internet lahko super uporabljaš, zdravila lahko super uporabljaš, alkohol super uporabljaš, ampak rano, ne, pa ne, na take načine. Tako da, mi grede, a ste opazili spoh, da ljudje, ki ga veliko pije, to so praviloma osebe, ki ne znajo se spočiti, ki, zakaj grejo tako radi spoh v toplice, spoh moški pozeti. Kako prideš v toplice, na vratih, a, si se lepo majo domov, a, si lepo smrdo, si le najdo domov. Kako te v toplicah pozdravijo? O, dobar dan, gospod Pešic, kako lepo vas je videti. Kaj danes, sauna, bazen? Da bom jaz ne pravim, da ste ženske za karkoli krive, da ne bo se kjer čuto napadnega. En psiholog, znan slovenski, ne bom ga imenoval, on je rad rekel, da so ženske krive za situacije v svetu. To ni točna stvar. Upam to javno reči in zagovarjati to. Vesel sem, da je pa podaril to, da imate nevredno veliko vlogo ženske. V smislu, da otroke, če hočemo imeti kvalitetne, čudni izraz, če hočemo imeti zdrave otroke, pa to rabi imeti poleg sebe osebo. To ne pomeni zdaj, da bote skozi doma ženske tam pa preprosto smešiti vam. To je bila včasih vidite skrajnost. Danes je kjera skrajnost, da ste non-stop na terenu. Potem prijete domov,
šestih, sedmih zvečer in je dom, pa če želi, da bo knjižnica čista, pa to rabi nekdo to vzdrževati. Je tak. In je, tako da, zato je tudi ena od zadev, kjer, od kjer rad govorim, da začnemo tukaj lepše drug z drugim delati. Pa eno zelo praktično poglavje v knjigi je nenavezanost. Nenavezanost pomeni kaj? Kak bi vi primerjali razlika med ljubeznijo pa med navezanostjo? Je kratko. Naprimer, če gre sestra moja študirati v Ameriko, pa jaz šokiram, pa Sara, kuklah Ameriko, pa imamo tukaj, tukaj fakultet, kuklah Ameriko, nom te klico več, neč. Kaj je, imamo rad ali sem navezan na njo? Nezdravo. Navezan. Če imam pa rad, pa kako reagiraš? Reče, pa Sara, rad te imam, sicer te bomo tukaj pogrešili, če kištjale na drug konc sveta, tam med, na zahod, ampak lej, če si se tako odločila, ne. Zato zelo važna zadeva, en prijatelj moj se je po pomoti prsti cekal, zanimivo, kot mesar je dolg časa delal, pa je rekel, to tak posel, to ni glih za mene, prav nisem tukaj za to kripa tam, tisto, bi rad zamejo, bil je pa zelo velik plačan in ni kar tak pusto službe. Pa pa zanimivo, en teden potem se je pa prst po pomoti odsekal, tudi opazujte, kak življenje včasih, če ne narediš kakšnega premika, pa veš, da bi bil smiseln za tebe, najprej začutiš, da bi bilo nekaj koristno, pol ti tudi okolica malo v to smer sugerira, če še tega ne razumeš, dobiš nekako pljuskico ali pa kako bolezen celo. Jaz sem preko bolezni veliko stvari se naučil. Na. Danes probam biti bolj uhen. Prva stvar tudi, kar naredim, palčke za šese, da bom znal malo, da nam rabo za vse, ono z glavo skoziti, pa cel buškast, ne, če sveti. In pridem do njega, par dni zatem, ko je imel nesrečo, nisem točno vedel, kako se obnašati, ker je sprav traumatična izkušnja, sem bil tako malo previden. On je bil neverjetno vesel, srečen, tak. Pa se študiral, ali zdaj na kakih, ali so ga, ali kaj, na kakih medikamentih močnih. Potem sem pa rekel, dedi, povej mi nekaj, kako to, da si tak dobro vole, v taki situaciji. Pa je rekel, veš, kaj skužil sem nekaj. Sem rekel, kaj si skužil? Je rekel, skužil sem, da če sem tukaj trpel, zato ker mi je pod polovica prsta, se pravi manjka, kako bi mi je šele trpel, ko mi življenje pod vplivom časa odnese vse krmo. Zato rekel, čakaj, kaj to pomeni? Ena slovenska beseda, brez samoglasnika štiri črke, katera je, na S se začne. Neprijetna tema, ne o tem govoriti, Andrej, no, ne o tem govoriti. Katera je? Smrt, ko pride, nekako neč vpraša, zagrabi in položnice in avto in ta nov rekec, glih, vse, laptop, vse zagrabi, špeglje nove, lepošajbce, vse zagrabi. In vidiš, če človek nekako nima tega, ne pravim zdaj, da imaš skus pred glavo, Matildo pa Črno Lajpič pa Koso, ampak da imaš na glavi, na umu, da ej, nikoli ne vemo, ali nekako ne bom zazmeri tukaj, kjer sem zdaj. In če se ti naravno vidiš, oklepaš tega, pa unga, pa en Sevničan je boje pred leti, ko je avto kupil, veliko narja dal za ta avto, tri dni prve je spal na zadnjem zidu, zato ker da ne bi slučajn, kjer pršel pa tega avto mu zagrabil. Je, če si nezdravo navezan, vidite, v zrelih letih še na stvari, ali pa posesivno, znajo celo bolezni so s tem povezane. Jaz sem imel v mladih letih povezano bolezni s tem, odkar drugače razmišljam, zdravo je praktično, čisto drugače funkcionira. Tako da je bila to lekcija pri njemu, zelo, zelo dragocena. Tako da je eno poglavje tem posvečeno. V drugi knjigi, v drugem delu z naslovom Modri človek se ne stara, so po poglavja, prvo je, kak bi dober ne naiven, malo v odnosu do industrij različnih, v odnosu do ljudi. Naprimer, če jaz vpričo vas, kritiziram prejšnjo publiko na predavanju, kaki taki hinavci, pa lenuhi, pa prevaranti, pa ono, vice, ono, barave. Kaj boste vi meni tukaj srce odpirali, ali boste nekako malo tukaj z distance? No, da pa res. Če sem tukaj nespoštljiv do knjižnice, pa do, ne me vat, vsaj pet let, ne me malo pamet sreča. Ne, če se jaz do vas grdo obnašam kot sin, kot sosed, dajte malo, ne. Pa en način reševanja konfliktov, evo, ko sem predal za društvo slepih pred leti. Ena gospa, videli se je preko spleta, čudovita, na obrazu, videli se je zelo mirna oseba. Znak, da je človek izpite svoje položo življenjske, da je mir z leti. Ne ono, nasmejan, veseljak, taki ljudje so velikrat na samem depresivni. Ne vsi, ampak marsikjer. Ona je bila popolnoma taka mir, taka tih mir se je na obrazu čutil. Na koncu pa reče, Andrej, hvala vam za predavanje, zelo zanimivo. Veste, rado bi sem nekaj, če dovolite dodala, tako zelo spoštljiva oseba. Pravi, ko sem se eno vas preselila, so mi rekli, gospa, ne tukaj,
to ulica, tle so vsi skregan med sabo, cela ulica, ne, cela ulica nori, ne tukaj. Je rekla, vete, kaj sem jaz naredila. Jaz sem isti konc tedna, sem fešto pripravila, sem napekla vsega Boga doma. Sem vse sosede povabila in ne, danes se prav lepo razumemo. Zdaj spet, ena kategorija, tam preprosto ne more z ljudmi. Kaj misli, s kakimi se ne da? Kjer je boljš, da je iz zarave distance? Zdaj ljudmi, ki so po domače, žleht, zavistni po domače. Zavist je sinonim za žlehnoba. Pri takih ne poskušati svetnika igrati, zato ker se boste, pa bomo samo pekli. Tam biti dobronamernik za zdrave distance. Dobro želiš, dobro. Ne pa pretirano, ne. Zato sem tudi te zadeve noter opisal. Zaprav, nakratko, v odnosih zlata načela, ko osebe, ki so izkušenejše, srečaš, pametnejši, bogatejši, bolj zdravi, mi radi take ljudi kritiziramo. Le, zihar je naštimana tle, da dela ne, v javnem zavodu, direktorca. Zihar je plastična ena, ne, ko je ne, lepa. Če je človek brihten, ne, da je vpraš, ej, kaj ješ, da si tako, ne, da imaš tako linijo, kak razmišljaš, kuk si prišel na tako službo, praši. Drugo, za ljudmi, s katerimi si štric, so delavci, ne, na mesto tekmujemo tam, kdo bo imel tukaj v javni upravi, ne, te, pomagite si. Pomagite si. Mene so v enem centru, kjer sem je zaposlen, preden sem začel predavati, nisem hotel kritizirati šefice, večina sodelavcev, ne, skusi če šefico. Pa pa en dan mi je pa, sem je pomenil tak, sem rekel, lejte, zdaj pa povejte, zakaj ste vi fauštej šefici? Pa taka tišina, mučna, 3 sekunde, sem tako gledal, čutil se na energiji v prostoru, ko pa ti zdaj tle, ne, smrkoc, ko pa tle zdaj govoriš. Sem rekel, lej, deli, kar imaš za narediti, ona ima gori vikend, ti si prej, se čokaš po hrbtu, ona pa ima še sestanke, pa tudi, ne. Pridem naslednjo dano službo, sem rekel, lejte, Andrej, tukaj nas je malo veliko v tej pisarni, smo se odločili, da vas predstavimo gor na bote zelenice urejali, pa lepo fontance, malo pucali v parku. Oni so mislili, sem bil kaznovan s tem, sem mislil, to je to. Imel sem delal na dan za eno urco, sem vajen delati iz kmetije, iz dežele, imel sem lekcije poslušal, sončil se, ne, nihče me ni kontroliral, zmaga, ker sem pravilno vite reagiral, pravilno reagiral. Ko pa naletimo na osebe, ki so razumsko ali pa karakterno, mogoče, da je ni lahko v takih situacijah, kjer jih. Naprimer, da se čov čudno obnaša, da je oster. V službi imate mogoče primere, kjer vas ljudje ali kritizirajo, ali blatijo, ali kaj v takih situacijah narediti. Spet vsak primer je malo drugačen. Enkrat se ena gospa odvetnica na lekciji vstala, začela jokati. Prav mene tak zafrkava tam v službi, ed me tak zafrkava, tak zafrkava. Zdaj, kako gospa, pa zakaj se vi te, ko se to sploh vzamete, kaj z vami, zakaj? Dajte, probite me užaliti. Karkoli, vam dam vse avtorizacije, lahko uporabite, kjerakoli besede. Karkoli. Tu sem znači enim otrokom rekel, mi je bilo že skoraj manj žal, da sem to rekel, ker so videli, kje, ne, sekat. To zakaj govorim? Ker, vidite, če sem jaz zdaj tukaj labilen, da tam lahko ed nekaj reče ali pa me čel čudno, čudno, sam mene pozdrav, pa jaz cel teden imam slab dan, pa se trmam. To pomeni, da je z mano nekaj. To pomeni, da mi je dolgce to življenje. To je javni znak, da mi je dolgce to življenje. Če ti reče, ti si tak idiot, pešec. Pa lej, resnica, včasih obnašam kot idiot. Nimam kaj, lej. Ko sem bil otrok, sem dal termosko na šporhet gret, plastično, ne, lahko vete, kaj se je zgodilo. Ni bil glih postopek za nagrado, za dosežke. Potem smo s prijateljem, z bratom, kot otroka so nam doma so imeli kure, jajca na tla padla, najprej smo dali peč, se tako, ne, pride teta gor, mi je tako kleks, ne, tako da se klečimo, pa gledamo tiste jajce razbiti. Pa teta vpraša, kaj pa vidva, no, ta spucana. Pa jaz itak pametno gledam gor, počakamo, da se bojo, da bojo ne, strdili, da bo lažje spucati. Pa reče ono, pa Andrej, če ne bo se grel, se ne bojo se zakrpili jajci. In vidite, tudi če ti rečeš, neč včasih naredim kako bedarijo. Zdaj sem tanko namest benzin, dizel. Zdaj, če se pa jaz s tem idiotom poistovečam, ono imamo pa probleme. Tako da, ne dajati težo ljudem, ne, kar govorijo včasih po nepotrebno. Potem, eno poglavje je, čem še posvečeno. Zelo praktična tema je trigune. Verjetno ste, poznate ta izraz, trigune. To je pa eno znanje iz starih spisov, ki nam pomaga zelo jasno razumeti ljudi okrog sebe na podlagi nekih govora, dejavnikov in zelo dobre, lepe stvari. Ampak
Bojš, da sploh ne odpiram, ker je treba malo več časa vzeti za raziskovanje teh zadev. Tako da, jaz ne bi predolgo govoril, če imate kaj za komentirati ali pa kaj za vprašati v povezavi s precej širokim spektrom tem, ki so v literaturi. Zadnji del knjige sem pa posvetil predvsem modrosti, ker sem velik navijač tega, da vidite, religija danes včasih konflikte povzročajo, namesto da bi jih probali preprečevati. Kaj pomeni beseda religija? Ali pa lagrimo po vrsti. Danes sem predal na temo v šoli duševnega zdravja. In kaj je koren besede duševno zdravje? Duša. Ko sem vprašal otroke, kaj pa pravite, kaj pa duša, kaj to? Včeraj sem eno gospod na prevozih imel, ki delal med zdravstvo. Rekel, da delal v centru za duševno zdravje, sem vprašal, aha, kaj pa z dušo, pa je to? In sem čutil tako energijo težko, neče se mi hotela veliko več pogovarjati. Pa sem rekel, lejte, se pravi, mi imamo težave z duševnim zdravjem, ampak nekako duša pa ne obstaja, pravimo. Obstaja telo, obstaja zobi, obstaja dvanajsternik, obstaja debelo črvo, himeroidi obstajajo, duša pa ne obstaja. Kaj pa nekako duša, če obstaja, kaj rabi duša? Ali pa koga imenujemo kot veliko dušo? Včeraj me en fant na šoli, tako zelo brihten se je videl, daleč mu, je rekel, aha, čaki se prav, govorili smo o tem, da je eden naših glavnih strahov ali pa problemov, lahko rečemo, je smrt. To nekam, ko nekoga zgubiš, zboliš. Kaj so učili modreci v vseh kulturah? Prerok Mohamed, Jezus Kristus, Sveti Frančišek, vsi, Mati Tereza, vsi, kaj so učili? Da je življenje nekak 100 let, pa pol večna tema, pa boš tam nekaj praskov po trugi, pa te pol črvi, malo pojejo. Ali so druge stvari učili? Kaj so učili? Da? Da kaj? Da je duša večna. Tudi imamo dve vrste religij. Ena religija pravi, da smo mi to telo, ki ima dušo. Druga pa, da smo duša, ki ima telo. Zdaj pa se vprašajte, kaj mi verjamo. Se pravi, vidite, ko nekdo umre, rečemo, ja, je šel naprej. Pa kam naprej? Ne, kam naprej? Kaj pravite vi? Ne? Zato v teh temah sem malenkost, ne zdaj nekaj, kar se meni zdi, pa probaš modrost raziskovati, ker lete, odkar tudi te področja malo bolj razumem, strahovi, nezdravi so zgin. Ni tako, ko sem bil čas cel prestrašen, cel trd. Ne, zato sem o tem malenkost več pisal, pa veliko zgodb sem dal kot primerjave tega, da pomeni religija povezan biti, ne tako, ko danes mi smo, vidite, celo med seboj kristijani na Irskem, pa še kje, ne, muslimani, nekateri med seboj, da je poanta religija, da smo povezani. Pa hkrati, hvala Bog, smo najrazlični, vidite, eden. Takle prizora, eden, smo rekli prej, eden, malo svetlo, eden, malo temno, eden, kravžičke, eden, kite, eden, irokezov, ne, a ni to fajn, da je vsega Boga. Tako da, imate kaj za komentirati, kaj za dodati, kaj za pojamrati, kaj za kritizirati. Ja, to je vse zelo zanimivo, ne? Pa vse tako lepo poveste, pa znate, ne, opredeliti. Jaz sem tudi delala v šoli z otroki, pa tudi sem bila v svetovanji službi, ne? Ampak dejansko sama pa vem, da ko prideš v situacijo, pa se razburiš, pa razjeziš, ne? Je pa težko, tako lepo poslušati, ampak si po situaciji pa podrebi. Je, zato vidite, je. Plus, lete, spet dame, praviloma še globlje čustva napram moškim, večini doživljate, pa zavite, da sploh, ko ste ženske slabe volje. A je takrat, če kjer drug slabe volje. To sami učniki ne opaste. Ampak, kadar je mama mirna, zadovoljna, srečna, takrat bi vsi bili zraven, kar dotakni bi se radi mame, ker se tak vsi je okrog. Če je mama napeta, nervozna. To vidite potem, da je na porokah, na pogrebih, zelo redko kakšen moški pade v nezavest. Spet bolj nekako sep jih žre, zatirajo, kar spet ni zdravo. Vidiš, dama pogosto zaradi preprosto premočnih emocij pade po tleh. Podarjam rad, kak je važno, da tudi imajo, se pravi, in mame. Da potem imaš vsega, nekjer lahko se nekako zaneseš. Drugo pa, kdaj se zjutri stajate, ali pa kdaj hodite spati, povezavi s tem, kar ste zdaj omenili. Jaz sem tudi sam zelo čustveno osebo, temperamenten, živček, veliki. Hkrati pa vidim, da če se
ne pripravim na dan kvalitetno, se pravi, če se zjutraj ne zbudim, pa če se, ne vem, slinam v pojsli do 8, pa pol grem na hitro nekam v šolo, pa ne vem, kofe, lepo malo za energijo, jaz bi cel dan bil, ne bo zaloge dosti energije. Tako da, ekstra, spet vsak od nas daj, ne, nam spodrsne, ampak važno naučiti se s temi čustvi delati. Jaz tudi v knjigi opisoval, pred leti sem igral poker poklicno, ni mi sram teh stvari povedati, nisem igral, kot zdaj pa dam vse na črno ali pa na rdečo, pa kam pade, ampak takrat sem se učil s čustvi delati. Zdaj, ko sem zgubil, ne vem, na 5% možnosti, prijatelj se v laptop zagrabi, ga vrgi čez okno, miške, jaz sem pa vedel, 5% šanse, da izgubim, stvar, ok, gremo dalje. Lepo. In sem imel, nekako celo sem lahko živel na en čud način, ker sem imel med najboljšimi. Drugače pa, tudi vidite, jeza samo po sebi, pa je slaba jeza. Ker tudi zanimiv je, sploh kot učitelji, to samo vete kot profesorca, da otroci točno vejo, vidijo, kje smo šibki in nas točno to emocijo. Zato je ključna zadeva, tu sploh povem očetom in pa učiteljem, da se naučimo svojimi čustvi delati. Pa tako so včasih žene klicale može, mogoče pozna, kjer izraz s vami. Ste slišali s vami. To so včasih bolj kot menihe, dan dan spoznamo, s vami ta pa ta. S vami pomeni gospodar čustev svojih. In to je sploh pri učiteljih važen, da jaz vidim, kak je, kadar, če znaš, če, da se ne znamiriš po nepotrebno, otroci to izrazito ceno spoštujejo. In je pa treba to trenirati cel življenje, vse življenje. Plus je za samo po sebi, če bi zelo prišel eden ali pa kot učitelj, če pride zelo eden samo prostor, pa začne razgrajati, kradeti, požigati, kaj bomo rekli, o, aleluja, salam aleikum, priče jutr, nas bo še malo več, ali boš rekel, normalno, pa kaj stavbi, s kaj si se pa ti pritučku sem. Boš jezo ti probu uporabiti. Pa zelo važna stvar, kdaj hote spati zvečer? Pozno. Ej, tukaj je ena od skrivnosti, če bi radi dobili še in na zdravju, in na moči, in na vsem. Čim prej spati zvečer? Čim prej pomeni kdaj? Kaj mislite, kdaj je optimalno? 9, 10 najkasne. 10 je že zadnja. Ker če 10 ne zaspiš, pa vidite, da zelo težko po se telo razčuje in si do enih, do polnoči pol enih si buden. Če greš po 9 spat, tudi ko telo pokaže znake utrujenosti, rabiš veliko manj spanca, tisti, ki imate izzive z izgorelostjo, ni poanta v temu, da rabiš dolg spat, ampak da rabiš v pravem času spat. Jaz, kadar mi spat ob 10, ob 9, 2, 3, telo polno zbojeno. Jo, kaj pa ne tako delam? Daj se menih izbojo v različnih kulturah, 10, 11, zjutraj, večino zelo zgodi. In vidite, so večino zelo mirni. Zakaj? Ker luna je ta, ki pomirja človeka. Sonce je ta, ki da energijo človeku. Zdaj učitelji uspeti, tukaj imate verjetno knjige od Tony Robbins, Robin Sharma. Oni učijo, da je treba se zbojati, kdaj? Ob 5. Ker sonce da veliko entuzijazma. Zdaj so to osebe, ki se takrat zbojajo, so taki zelo entuzijastični. Če se zbojaš pa še malo prej, boš pa dobil od sonca in entuzijazem, plus od lune dobiš še mir. In imaš čudovito kombinacijo. In miru in. Plus vidite na feštah, kakih, ko ostaneš dolgo časa buden, do naslednjega jutra, tik predno gre sonce gor, praviloma taki zelo globoki teme se odpirajo. Ker nekrat sami filozofi krok tebe. Ste opazili to. In to ni zaradi alkohola. To je zaradi vpliva časa. Tako da je, ja, tukaj bi res priporočil, zgodi hoditi spati. Te videli, neverjetno dragoceno. Plus za čustva, jaz sem zelo previden pri tem, kaj jem tudi. Kjera vrsta hrane po vaše vsebuje največ stresa, največ jeze, največ agresije? Meso. Sploh meso. Včasih se ga je veliko, veliko manj jedl. Jaz sem ga nehal jesti predvsem zato, ker sem bil fejs bolan, pa sem pa iskal rešitve in za mozole strašne in za prebavu, težko za vnetja stalno. Bilo je sicer malo na štartu čudno, ker doma nihče tega nisem bil kot vesolj za njih. In je po zelo kratkem času mozoli, popolno mozgin, prebava, čudovita, sklepi danes. Takrat sem bil praktično na kakli, da nisem mogel nič. Ne sem zaradi tega, da bom jaz, nisem meso bilo krivo. In tudi tukaj je ena od skrivnosti. Zato plus jem hrano, ki je narejena za domačo hrano. Ne jem hrane, v restauracijah ne jem in tudi dodam primer, zakaj hrana, ki jo sami pripravite doma, večinoma izredno okusna, božanska. Ne, kar jo delate z ljubeznijo. Če tam nekaj nekaj tukaj v menzi, ker tam je nekdo plača 5 € na uro, zraven kovne,
še malo dnem, tuk, tukaj imaš 5 evrov, plači prej, kaj dobiš, tako hrano, raj, makam. Jaz, če sem še kdaj, če sem bil fejst lačen, pa da sem nekako šel jesti ven, sem šel najprej tam in kuhne, sem videl peka, kakšen je, pa kuharja, in če je bilo, sem ga videl, da je bil, sem raj šel ven, pa tam je šel po neke breske, marelce, banane, malo mi ingredje. Ko sem v šoli bil zaposlen, tudi jaz nekaj časa, po obrokih hrane so bili otroci najbolj nevzdržni, ko so jedli hrano. Kuharca pa, tako, nervozna napeta. Zelo tudi važna zadeva. Plus, zvok, knjigi je opisano, kako na nas besede vplivajo. Poznate, na vodo so testirali, na kak način voda reagira na besede ali pa na muziko. In ko so dlje časa vodi predvajali neko agresivno glasbo, heavy metal glasbo, pa kletvice, želivke, je bila voda pod mikroskopom kot take packe, nobene oblike prave. Ko so pa isto vodo obdelovali, posneli dobrota, radost, sreča, milina, molitve različne ali pa mantre, so bile pa molekole kot diamanti ali pa kot dragulji. In naše telesa, vidite, so iz česa narejene. Je samo voda plava vnitra. Tako da jaz zato recimo množični radio naposlušam že 10 let, 12 let, poslušam pa zelo velik znak, ki vidim, da mi bojo prišli prav, se pravi doma, ne zdaj, da sem v tišini, pa da mi šmi po glavi, ampak kak ne zdravje, zelišča, odnosi, komunikacija, zgodbe, modrost, Biblijo sem bral, Koran sem bral, Bhagavad Gita rad berem, iz raznih kultur učitelje poslušaš, pa uživaš v tem, kako lahko kaj pametno mi narediš. In nideni, nikoli ne zmanjka. Tako da, super. Ja, res je, plus, vidite, je pa važno, ima vsak od nas osebe, ki so močnejši od nas. Tudi kot učitelji, držali ste veliko otrok v šoli, psihično, pridajo potožiti, pojavljati, vi pa doma noste, ne, če učite otroke svoje psihično. In rabi vsak od nas tudi, ono pesem poznate, da spočijem se na tvoji rad. Vsak od nas rabi. Zdaj pa, vidite, jaz, če otrok odpiram emocije, ja, vaš sine, star 4 leta, narod žleht, veš, tam so me prevarali, tam mi niso plačali, tam so mi avto kradili, veš, da sin te bo malo čudno, pogledal pa bled bo ratil, pa čereve se ne bojo, mislim, ne bo. Zato pri sinu, kada daš občutek njega, sine, jaz se da, če se hoče, gremo, se mu potrudili, tako staramo. Ko te pa, mislim, kje pa ti srce odpiraš komu? Osebam, ki so pa od tebe, močnejši. Greš tam, jaz imam osebe, ki so znani predavatelji svetovni, In ko grem do njih, tam preprosto malo potožim, pojamram. Ne pa da imati, kako sem včasih mami. Veš, mama, tam sem šel, mi niso plačal, tam sem mi knjige ukradil, tam so mi članek napisali samo. In mama, drug dan se zbudim, je bila mama kaka? Zelena obraz, bleda, migrena. Pa sem pa jaz skužil, mam iz tega, jaz možem. Moja vloga v odnosu z mamo je drugačna. Kakšna? Tako da jaz, vsi, Nisem zdaj nekdo, ki je, ki hodi jamrati, ampak svoje izzive rešuješ, pa si drugim na razpolago. A bi še kaj dodal, kaj komentira, kar koli? Kaj vpraša? A ste brali že knjigo, ali? A vas je zagrabil, da jo preberete, ali vas je minil? Sem že hotla, zdaj pa spoh to pa, po tej predstavitvi. A bi kaj dodal? Karkoli. Imate radi zgodbice? Ah, eno zgodbice povem. Resnične. Resnične? Onda pa res, absolutno. En možakar je prišel na vrata potrkat, kaj ni familiji, pride, prav gospa, imate kaj zapit, žen sem ko vas, nimam kaj zaspit, dete, lahkej, gospa ga pa vidi prav, bejš tukaj, težki cajti so COVID, pa tle se še nekaj kuha, vidim tam 1% vode, pitne se na vece jo videl, šparamo z vodo, zgub se, da te ne vidim. Možakri se obrne, to je bil menih, pride nazaj, gospa, nisem jedel že cel teden, dete, vidim, da imate tam zadi nekaj riš, pa eno žličko. Sem ti rekla, zgub se, tle sem fehtariš, pa kuk te ni sram, spet vrže ven, pride še enkrat nazaj. Pravi, gospa, kaj pa imate mogoče, vidim, imate kravo vzadi, ne, lahko mogoče, dvakrat, trikrat, toliko, da imate toplega mleka, pol kozarčka.
Veš, sem ti rekla, ne, sram te lahko, sam fehtariš, delati pet, zguba. On je bil pa tako malo zdravo predrzen, je rekel, gospa, samo to vaš vprašam, pa nikdar več neč. Dajte mi, prosim, meter krat meter prostora, pa ne, za nekje minutko, dve, maks. Pa obljubim, nikoli več me ne bote videli, slišal, stvar je še ne. Prav, a obljubiš, da bo šel, da ne boš več nazaj prišel? Prav, bled, če sem nekaj rekel, manj, da pa res, da mi to tudi naredim. In gospa se mu makne, prav, ok, tukaj imaš plač, tako da stopim prej, čepne, reče na pece, pa reče, pa kukaj zva, ne moraš tukaj, kaj delaš na sred naše učenice, ne moraš tukaj, kak srat. Še pa tako se napeje, prav, gospa, jaz vidim, pri vas nič ne zraste, sem prišel malo pognojit, letos, pa če bo vrbit, slučajno, če ne bo prijel, mi jaz tukaj še receptora, knjižničarja, povabo pa direktorca, pa goste, da je mogoče kakve zadeve. Spravo morjet. Tako da, dajati čim več. Čim več. Ne moreš ostati brez, če pravino daješ. To je ena lepa zgodbica. Še kakaj resnično. Ne. Velikih je. Zgodba od moje drage mame, ko sem bil star 25 let, kdaj boš diplomiral, Andrej? Kdaj boš diplomiral? S takimi učkami, kdaj boš diplomiral? Kaj pa carstvo diploma? Pa smo nama predavanje pelo mamo pred leti in je rekla gospa, ki je predavala moje mami, tako bi spravi, Cvetka, vaš pop je sposoben brihti, ampak dajte probite ene stvari spustiti. Ne morate forsirati, spuste. Bo, bo ko bo. In kaj se je zgodil? Iz obeh oči mami, kar nekaj solze, ulijene so se solze. Jaz se nisem tako videl, pa poznam celo življenje. In jaz sem takrat v enem mesecu z lahkoto, diplo, diplomiral. Mama je še kar hotla, ampak je vedela, da ne smem. Ker sploh moški smo taki, če nekaj od njega zahtevaš, kako reagiramo? Ej, danes pa predavanje v knjižnici. Prosti, ampak tam imam pa nekaj prosti, prosti. Če pa znaš, kaj moja. Ena kolegica pred leti je prišla na predavanje. Je rekla,